Analgetiki sodijo med najpogosteje uporabljena zdravila, zato jih je večina dostopna tudi brez recepta. Gre za skupino protibolečinskih zdravil, ki znižujejo telesno temperaturo, lajšajo vnetja in odpravljajo bolečine v glavi, sklepih in podobno. Njihovo ime izhaja iz grških besed an, brez in algija, bolečina. Čeprav odpravljajo bolečine vseh vrst, je treba biti pri njihovi uporabi zelo previden, saj lahko napačna raba privede do številnih neželenih posledic.